Marko Naberšnik in Martina Pešte sta si leta 2011 izmislila Frcologe. Od takrat so v petih sezonah posneli 97 oddaj. V tem času se je v oddaj zvrstilo preko 30 otroških voditeljev, 10 enajstletnikov, ki so odšli na skoraj 300 zanimivih terenov. Iščemo nasmejane, odprte, take, ki vstopijo v prostor za iskrico, ki jih zanima dogajanje, ki tudi nas kaj vprašajo, ko načeloma zelo hitro vidimo. Za njih je to odlična priložnost za spoznavanje življenja in sveta okrog njih. V bistvu mislim iti na AGRFT, čeprav se bolj zanimam za režiserstvo. Tekst večer preberam, ugotovim bistvo pomena, potem pa se sproti učim, pa si najbolj zabavne stvari zapomnim. Da se pojaviš na televiziji, je za mlade fante in dekleta tudi posebno priznanje. Tako kot otrok, mi je bilo ful tako wow, če kdo, pač ljudi, ki jih poznam, mi je bilo všeč, če so bili na televiziji, pač mi je bilo to tako veliko in pa sem si tudi ja želel to. Med otroci se stkejo prijateljstva, vzdušje na snemanju spominja na domačo dnevno sobo. V bistvu navajena sem prav na tako ponorelo energijo teh desetletnikov, 11. In najbolj mi je všeč, da mi ni treba biti vzgojna mati, ampak da sem lahko totalno odpičena in tudi moj lik se mi zdi, da je fino zastavljen. Tako da mi se imamo super. Prijateljica otrok in najemnica stanovanja je letos postala Pija Zemljič. Ko so me poklicali, sem bila čist navdušena, ker v bistvu je to oddaja, ki je bila že meni ful všeč in mojima otrokova, ki sta približno teh let. In ko sem rekla, da bom razmislila, če imam dovolj časa, vse skupaj, sta bila ona dva takoj, moraš to, pa moraš, mami. Zdaj že tradicionalne jesenske audicije so vse bolj priljubljene. Ko smo prihajali, sem bila ful živčna, pa ko smo prišli, je bilo pa ful bolj zabaven. Zadnje leto, se pravi zadnji november, pa je bilo, mislim, da prijavljenih 147. Prva spogledovanja s kamero so za mnoge nepozabna izkušnja. Oni so nam dali, kako bi mi, ne vem, uponašali, kako piše pesnik pesem ali pa kako potapljač se potaplja. Za sprejete otroke pa je audicija prvi korak v nov televizijski svet.